Ljubitelji dobrega vina, lep pozdrav. Dajmo se danes, prosim, nekaj dogovoriti. Ko govorimo o šampancu ali pa šampančko, ne, danes bom pil šampanček, se pogovarjamo o penečih se vinih, ki prihajajo iz Šampanje. To je regija v Franciji. Francozi sicer uporabljajo izraz Cremant, ki označuje peneča se vina, ki niso iz Šampanje. Tako kot imamo mi v Sloveniji en res lep izraz in to je penina. Penina je izraz, ki je rezerviran za peneča se vina iz Slovenije. Ne nazadnje imamo v Nemčiji sekt, imamo kavo v Španiji, spumante v Italiji. Tako da, dajmo se prosim res dogovoriti. Penina naj bo za slovenske peneče se vina.